Dober dan in prisrčno pozdravljeni v oddaji Moj dan. Upam, da ste svoje glavne delovne naloge za danes že naredili in boste zdaj preživeli le še lep preostanek dneva. O čem bomo govorili danes, predlagam, da si ogledamo v napovedniku. V današnji oddaji Moj dan gostimo vedno zgovornega in energije polnega Toneta Fornezija Toffa. S predstavnikom podjetja Finančna hiša bomo govorili o kreditih. V studiju pa se nam bosta pridružila tudi prva smučarska skakalca, ki sta v planici skočila v tandemu. Današnjo oddajo Moj dan začenjamo z starosto slovenskih novinarjev, reporterjem, urednikom, humoristom in satirikom v eni osebi. Tone Fornezi Toff je človek, ki pri svojih 81 letih še ne razmišlja o penziji. Pa. Dobar večer oziroma dobar dan, gospod Toff. Se pogoje za penzijo tako slabi, da ni dobro razmišljati. A je to res, da še ne razmišljate o penziji? Pa veste kaj, jaz bom takole rekel, ne? Glede na status mojega poklica, ker sem bil ves čas večer manj svobodnjak, pravim, da sem cel življenje v penziji. Se pravi, vi ste tako v bistvu človek, ki niste bili vezani na eno stvar, ste nekako svoboden človek, tako rekoč. Ja. Tako pri ustvarjenju govorim, rekel, tako, kot se za, tako kot se za novinarja spodobje, ne? Ker jaz sem le ob vseh vzdevkih imenitnih, ki sem jih naštel, ne? Je le moj osnovni poklic novinar. Ne? In tudi, držijo pa vsi, ne? Ja, seveda, jaz sem se dosti malo začel ukvarjati satiro, ne? Okay. Humorjem tudi, ker je povezan, tako da, ja, bom rekel, da sem bil bolj tako poskočen novinar. No. Sem pa zasledil, da ste tudi zelo zagrižen športnik. Ja, to pa že, jaz sem pač živel v tistem obdobju po vojni, ki je bilo za mlade tako, ali so se zapili, ali so postali pa športniki. Ne? Jaz sem se za drugo verzijo nekako odločil, imel sem to možnost, zelo zagrizeno sem igral nogomet. Okay. Zelo zgodaj sem začel teči na smučeh. Kje ste igral nogomet, če nisko nosti? Pri Ljubljani. Okay. Na Šiška, ne? Jaz, okay. Jaz sem zagrizen šiškar, ne? Še vedno. Malo sem začel teči na smučeh in tam sem kar dosegel take. Bil sem državni prvak v reprezentanci, skratka, ta moj smučarski tek se mi vleče zdaj že skozi celo življenje. Ne. In še kar se ga poslužujete? Ja, seveda, pri novinarjih sem pol kar, mislim, da imam enih, da ne bom pretiraval, ampak enih 20 naslovov svetovnih prvakov v novinarstvu, ampak moram povedati vseh kategorijah, od senior, od teh mlajših, ne, seniorjev, do super veteranov, tako da, kaj sem, jaz sem recimo v nedelo sem bil v Ratečah, je res pravi smučarski raj, tako da... A vsak dan tečete? Ja, skoraj vsak dan. Ja, tukaj na smučah zdaj ne morem, ne, ampak grem pa malo na kolo, pa doma sem si fitness naredil, pa zraven imam šišenski hrib, tako da... Grem skoraj vsak dan malo v hrib, ja. V pogonu ste skratka vsak dan. Veste, po teh letih je pa tako, ne? Če se enkrat zasediš, se zasediš za stalno. Ne? Ampak ne zato, da bi zdaj jaz nekaj lovil s svojimi leti eno mladost, ampak to mi preprosto je to moj način življenja. Ne? In se slabo počutim, če nekaj ne naredim za sebe. Ne? Kako bi rekel za sebe, da se počutite, koliko ste star, če govorite po počutju? Pa jaz, a veste, da moram vam povedati, kot vi, ne? Da mojo, z mojimi leti imajo vsi drugi več upravka, kot jaz. Ne? Tako, ne vem, skratka, lan sem se še s kolesom pripeljal na Vršač, ne? Ker je kar malo za vsak, ki se jih daj s kolesom pripeljal na Vršač. Za marsikaterega 20-letnika no, jaz sem, ni jaz sem recimo, primerno, sem bil veteran.
v kategoriji A veteranov, to so najmlajši, ne, sem imel recimo čas 43 minut ne, na, od, hotje, od centra Kranjske Gore do vrha. Ne. No, zdaj rabim veliko več kot uro, ne, ampak niti včasih sem skozi malo na uro gledal, zdaj pa gledam bolj na klance, kdaj se bojo nehali. Prijetno pa še zmeri do konca. Ja, seveda. Sem pa gotovo, da so klanci vsak let bolj strmi pa daljši. Ja, tudi leta grejo gor, ne? A seveda. V končni fazi ne grejo nazaj. Nikomor. Kaj pa recimo pri nogometu? Ste tudi velik ljubitelj nogometa. Ja, ja. Katera je vaša najljubša ekipa? Lahko govoriva pa, v Sloveniji, lahko govoriva tudi pa, globalno. Pa kaj jaz vem? Ma tale, jaz glede na to, da sem vendar le zagrizen Ljubljančan, me je malo mot, kva se dogaja s to našo Olimpijo. Ne, okay. Ne razumem nečesa, da ne more prestolnica imeti enega spodobnega tima, da sem kapene hledikle noter upleta. Tako da, ne vem, jaz sem malo razočaran, ampak še vse navijam za Olimpijo. Ne. Pa tudi za hokejiste, čeprav skozi zgubljajo. Kle je malo tak, bom rekel, ljubljanska srajca, ne, kle sem mehan. Sam je pa žalost, ne. Recimo, lejte, nekaj bi rad povedal, ne, ker še zdaj nekateri izmerjajo Jankovića zaradi Stožic. Ne. Okay. Noben se pa pred parimi leti nazaj ni spomnil, da smo bili edina prestolnica na svetu, edina med vsemi temi afriškimi pa azijskimi državami, ki ni imela štadiona za mednarodne nogometne tekme. Če to ni sramota, že zaradi tega si Janković zasluži kolajno, da saj imamo, saj kaj se zdaj dogaja, pa kaj se bo še dogajalo, ne vem, ampak da je eno glavno mesto Slovenija, sred Evrope, brez štadiona za nogomet je bil res škandal. To se čist strinjam. In zdaj, ko imamo štadion, mater, zdaj pa rabimo še futbaliste. No. Točno tako. Potem isto, imate isto mnenje o, ne vem, o Bežigrajskem stadionu, kaj se recimo z njemu? To je pa škandal, ne. To pa jaz sem na tem štadionu še dostkrat igral. In tle pa bom rekel tako, ne, da se tam ene par vrtičkarjev ne, zajebava in ne pusti, da bi ta Plečnikov stadion rešil, pa da bi ga imel, pa kakor že koli že je, in da zdaj tam propada, ne, to je pa groza in jaz ne vem, no, kle moram priznati, da v bivši državi, kakršnakoli je že bila, ne, so kle znali zelo red narediti. Ne. In jaz bi unaj vrtičkar je na dobih poslov, vam povem. No. Zato, da bo on tam eno solato imel več ali ne, manj Ljubljani propada štadion, ki bi bil lahko eden, saj, ker se Plečnikove stvarice tiče eden najlepših na svetu. Ne. Definitivno. Tudi sam sem si ogledal že tekmo slovenske reprezentance na Bežigrajskem stadionu, moram reči, da kar se tiče vzdušja, se ne more primerjati recimo Stožice pa Bežigrad. Ne, ne to je ena, jaz bi rekel, ena taka zgodovinska znamenitost ta štadion. Ne. Lepo narejen, ne, dober. Na ta štadion ne more spraviti 30 tisoč ljudi, spraviti je pa 10, pa točno ta pravih. Točno tako. In je bilo tudi pa ta pravo vzdušje. Ne. Seveda. Da greva v drugo smeri športa, ste tudi ustvarjalec projekta Ambasador. Ambasador dobre volje. Tako je. Kaj lahko poveste? To pa je tem? Moja novinarska... Tako, da greva v vaše novinarske vode. Moja novinarsko delo, ja. No, jaz sem bil 25 let, smo imeli Slovenca leta. Ne. Okay. Smo ga imeli prvi pri nedeljskem, ne. Pol je pa še Slovenka leta, pa osebnost leta, pa nekaj. Ne. In smo 25 let to furali, pol se pa zadeva nekoliko preveč spolitizirala. Mene je motil, da se v teh lestvicah slovenska leta, ki ga seveda izključno bravci nedeljska ustvarjajo, ne? Okay. Me je malo, tukaj sem videl, kako nam je pravzaprav politika zlezla pod kožo, da smo imeli skoraj že same politike. No, in tako, da sem se jaz pol odločil v dogovoru z mojim uredništvom, da nehamo Slovencem leta, ampak da bomo imeli ambasadorja dobre volje. Zakaj? Okay. Zato, ker ugotavljam, da Slovencem primankuje dobre volje. Vsi smo kar neki nezadovoljni, sam kregali bi se, špetirali, negativizem, groza. Tudi recimo, zdaj se sem bil prav vesel, prijetno presenečen, da je Tone Partlič dobil preširno nagrado, končen en
komediograf, ki je naredil nekaj tudi za veselje Slovencev, ker jaz ne vem, se pravim, prvič v življenju sem se ob nagrajencu nasmajal, ker do zdaj sem se največkrat zjokal med našimi preširnimi nagrajenci, kakšni ljudje so to vse dobivali. No, in tudi Tone je rekel, ja, prav se, če greš po cest, se vsi sam grdo gledajo, se sploh več ne vidiš nasmejanega človeka. Dejansko ta naša nezadovoljnost nam je tako prišla v meso in kri, da je to grozno. No, in jaz se bom recimo, dokler se bom še lahko pa pri Nedeljcu, ne, ki je le zelo odmeven tednik, ne, se bom trudil, da bi Slovence, se pravi, meni je kar enih par takih stvari je uspel, pa maraton Franja, pa triatlon je klenih, pa enkrat teh takih velikih rekreacijskih akcij in zdaj upam, da bi jim bo uspel tudi to, da bom vsaj probil, tudi z vašo pomočjo, tudi s TV3 Media sem že pomagal, bom povedal zakaj, ne? Dobro. Da bi v Slovenijo, da bi Slovenci spet naredili dobrovoljne, ker nekaj bom rekel, tako grozen pa res ne živimo. To je res, se strinjam. Tako, da bi samo jamra, kako nam je slabo, recimo, če ste šli decembra po Ljubljani, ni bilo lokala, ki bi imel prazen stav. Res je. Trgovine so bile takole, da not nismo mogli, vsi pa samo jamramo. Pa kaj vi mislite, da je recimo potem prava rešitev? Da bi uvedli ministrstvo za dobro voljo. Ne, jaz mislim, da bi dejansko, lejte, mediji smo veliko krivi. Ne? Če vi pogledate, če pogledate TV Dnevnik nacionalne televizije, kaj začnejo? Sami mi škandali, same slabe vesti. Zdaj, če se kaj lepega zgodi, je pa mogoče tam na koncu malo obrobil, mi grede. Seveda, kaj ne bojo ljudje slabe volje, če jih pa v to dobesedno silimo, da so? Res je. Samo kdo je kaj prglofov, sebi sem rekel, ne. Se še jaz tudi za ministra, sam, pa mi bojo šli pa gledati, kva sem v vrtcu počel, če sem se poljulil v hlačaka. Ne? Ljudje preveč verjamemo, recimo, oziroma, ja, preveč verjamemo medijem, oziroma kar vidimo in se potem ustrašimo. Preveč smo pod vplivom medijev. Tako. Preveč smo pod vplivom medijev in zaradi tega je bil en maj droben prispevek, da smo šli iskati ambasadorja dobre volje. In jaz sem videl nekaj, ne, kako Slovenci to vendarle spremljajo. Koliko enih predlogov smo dobili. Recimo ena bravka iz Novega mesta me je pisala, ja, tole ambasador dobre volje bi mogel biti Janez Gorišek, ne, prav, ki je naredil ta veliko planico, ker zdaj vsi v planico bolimo. In to je res. Ne, in se je res v predlogih za ambasadora dobre volje. Jaz se obračujem, ker vas prekinjam, čas naju priganja. Hvala lepa za obisk v studiju. Ja. Jaz upam, da boste v prihodnosti še vedno. Še kdaj moj sogovornik? Bom. Predvsem, če bom prišel s kakšnim ambasadorom dobre volje, tako, ki bi moral danes tukaj pri meni sedeti, Jure Franco. Ne? Dobro. Pa je žal s tem svojim mjuziklom Mama Mia tako zaseden, da ni utegnil. Pa ga tudi bo naslednjič. Pa ga zdaj upravičuje. Tako. Dragi gledalci, ostanite v naši družbi. Nadaljujemo po kratkih oglasih s finančnimi nasveti. Govorili bomo o kreditih. Krediti so v 21. stoletju stalnica že skoraj vsakega slovenskega doma. Včasih se zgodi, da so oči in apetiti večji od naših finančnih zmožnosti. Zato danes v studiju gostim višjega finančnega svetovalca iz podjetja Finančna hiša, gospoda Aleša Dobrovoljca. Gospod Aleš, pozdravljen. Pozdravljen. Povejte mi, kako ocenjujete v vaši finančni hiši, so danes ugodni oziroma pravi časi za najem kredita, glede na to, da so obrestne mere na rekordno nizkih ravneh? Tako, kot se že sam omenil, so trenutno obrestne mere na rekordno nizkih tečajih, kar dejansko pomeni, da so krediti trenutno najbolj ugodni. Koliko časa še bo, zelo težko povem.
ampak če lahko posplošeno povem, so krediti trenutno najbolj ugodni v celotni slovenski zgodovini in tudi v evropskem območju je tako, tako je pa zaradi nizke obrestne mere, kot ste že sam omenili. Okay. Kot sem že prej rekel, koliko časa bo to še ne vemo, zakaj temu je tako zaradi nizke obrestne mere, ker je Evropska centralna banka obrestno mero znižala, zato da bi, ker se je bala, da bo pad cen prišel. S tem se je pa zagotovila, da bo večje popraševanje in s tem večji zagon gospodarstva, nova proizvodnje in manj zaposlenih v gospodarskem sektorju. Kdaj pa v preteklosti, oziroma v katerih letih, če se spomnite, so bili krediti najdražji glede na Euribor? Glede na Euribor, ki obstaja že od leta 1999, je bilo največ leta 2009, 5,45 je bil plus seveda pribitek plus Euribor 5,45, tako da takrat je bilo najvišji. Okay. Ravni leta 2009, kar lahko posplošal, da so bili takrat najdražji krediti. Trenutno je Euribor negativen, na današnji dan je minus 0,126 in dejansko še iz dneva v dan trenutno še malo pada. Popreče pa lahko rečemo, da je nekje 2,3% je bil nekje poprečeno od leta 1999, kot kar je bil Euribor, je bil 2,3 pribitka, tako da nekje, da dobijo, bom rekel, tisti, ki vzemajo kredit od neko sliko, da se mora zvedati, da ta obrestna mera ne bo tako nizka, a ne, da bo slika prešla gor, kdaj točno je zelo težko napovedati to. Načeloma lahko predvidevamo, da si ne bi dvig Euribora in obrestne mere zgodil proti koncu letno, ko bo Evropska centralna banka nehala z kvantitativnim sproščenjem, kar pomeni, da bo nehala z odkupovanjem evropskih delnic, držav evropskih delnic in potem se bo inflacija počasi začela dvigovati in s tem Evropska centralna banka tudi korigira na tak način, da dviguje obrestno mero in s tem tudi Euribor. Tako da naši napovedi so nekje od konca leta proti koncu leta ne bi se po vse verjetnosti začel Euribor dvigovati, nikoli pa ne vemo vsekakor. Pa je leta 2009 posledica tega bila, da so se odločili za manj za najem kreditov. Kot recimo sedaj? Dejansko je ta trend, bom rekel, da je nekje konstanten. Takrat se je mogoče lažje dobilo kredit, zdaj se ga mogoče malo teže. Tako da takrat bom rekel, da je bilo lih malo po recesiji in je bil kreditni krč, se je zgodil pri bankah, denarja niso hotele posojati. In tudi fizične osebe, ki so hotele kredit vzeti, so bili v položajih, so se bali za zaposlitve in tudi oni ni bilo toliko dejansko popraševanja. Tako da rečem, da je bilo mogoče še takrat malo manj popraševanja, kakor je sedaj. Kaj pa vi v vaši finančni hiši svetujete, recimo bodočim kreditojemalcem, naj se odločijo za kredit z fiksno ali z variabilno obrestno mero? Kaj je bolj ugodno, recimo? Tako, banke, bom povedal, da so v zadnjih obdobjih šele dale ponudbo v zadnjih nekaj par let z fiksno obrestno mero. Mogoče samo, da malo razširim in povem, kaj je razlika v fiksni in variabilni obrestni meri na glede kredit. Fiksna pomeni, da imamo konstantno isto obrestno mero, ne glede na to, kaj se zgodi na trgu z Euriborom ali gre gor ali gre dol. Kar pomeni, da imamo konstantno enak mesečni obrok za kredit. Variabil ali spremenljiv kredit je pa dejansko vezan na Euribor, kar pomeni, da kakršen Euribor tist trenutek plus fiksno določeno obresti, ki jih dejansko vam da banka. Trenutno, kot ste že sam rekel, kaj bi jaz priporočil, kjer kredit trenutno vzeti. Glede na to, da so obrestne mere zelo padle in glede na to, da se treba tudi zavedati, da je obrestna mera z fiksno, fiksna obrestna mera je zelo dražja kot variabilna bila, no? Ni več takega razpona, kot je včasih bil, pa glede na to, da je treba vedeti, da bo Euribor skočil vsekakor iz tega dna, kjer zdaj je, bi jaz vsekakor kredite na daljše obdobje, govorim, 7, 8 let, 10 ali več, hipotekarne sploh ponovadi na 20 let ali več, bi vsekakor priporočil trenutno vzeti na fiksno obrestno mero, ki je trenutno nekje
dobrih 3,3 do 5 odstotkov, ko je variabilne, se imajo banke celo pod 2%, 1,95 že trenutno, ampak pač tist ne bo skos, bom rekel tak, ker bo pač Euribor še zraven sve kakor skočil. Tako da načeloma, glede na to, ko so se prej mogoče pogovarjali leta 2009, ko so bile tako visoke obresti, bi vsekakor za dobre 3% bi vsekakor na daljše obdobje bilo bolj priporočljivo vzeti s fiksno obrestno mero. Za kakršnokoli kratko obdobje, do 5 let, bi pa mogoče bilo tudi smiselno vzeti z variabilno obrestno mero, pa malo špekulirati, pa bi temu lahko rekel držati pesti, da ne bo Euribor tako hitro poskočil. Kako pa recimo s samostojnimi podjetniki? Vemo, da zelo težko recimo dobijo kredit, kakorkoli, da so vezani na določene stvari. Povejte mi vi, kaj bi vi recimo svetovali v vaši finančni hiši samostojnemu podjetniku, ki bi se odločil za nek kredit z višjo vsoto denarja, recimo, ne vem, okoli 100 tisoč evrov primer? Samostojni podjetniki ponovadi imajo, pač, glede na to, da je samo podjetje, se zelo imajo z večjim kapitalom razpolagajo kot ena fizična oseba. Okay. Tako da ponovadi, če je možnost vsekakor, da najemajo kredite na krajše obdobje in ga pač predčasno poplačajo, da ga veliko ne preplačajo, a ne? To je ena zadeva, še posebej v teh časih, ko je Euribor tako nizak, bi vsekakor priporočal ponovati, tako kot ste tudi omenil, podjetniki imajo ponovati tam kredite do 5 let, 4, 3, ponovati kakšne kratkoročne, za kakšne, ne vem, premostitvene zadeve, za nakup novih prostorov, zalog, kaj podobnega in se jim potem ta denar nekako nazaj obrne. Okay. Tako da načeloma bi vsekakor priporočal na krajše obdobje, če le jim finančno stanje seveda dopušča. Katere pa so tiste tipične napake, ki jih delajo kreditojemalci, ko se spogledujejo recimo s krediti? Kaj so tiste največje napake, ki jih delamo? Tipične napake mogoče so, da kljub temu, da se zadolžijo za visoke vsote, kljub temu, da vejo, da bojo ponovadi mogli odplačevati daljše obdobje, 15, 20 let ali še več, bom rekel, da še vsem mogoče premalo časa vlagajo in pač pogledajo, kje bi bila ponudba najbolj ugodna. Ne? Okay. Mogoče se lih na tem področju bi rekel, da mogoče ni lih najbolj pametno se posluževati interneta, ker dejansko tam že hitro informacija dobiš, da narabiš si neke poti dela, da ti čas se ne vzame, ampak za to stvar vsekakor mislim, da si moš vzeti čas in je dejansko fizično na banko, k stranke, da se tako kot mi da pogovoriva na štiri oči, ker dejansko na internetu tudi ne piše vsega, kar bi ti dejansko mogel vejati, ti tam imaš še kakšne stroške, odobrite, kakšne so, kakšne niso, ne vem, dodatne pogoje, ki tih stranka dejansko pri najemu kredita, kaj moraš, ne vem, prenos računa na njihovo banko in podobno stvari, plus za tista obrestna mera, ki je napisana ali na internetu, kjerkoli zasledite, dejansko se da še malenkost na vsekakor ponavadi z banko spogajati. Tukaj ne moramo zdaj o velikih razlikah govoriti, ampak načeloma se da za kakšne malenkosti tudi malo spogajati. Zato bom rekel, da je smiselno jeti na več različnih bank, vzeti čas, potem vse ponudbe dati na mizo, pogledati, kaj je bilo tisto iz vseh segmentov, ne samo z obrestne mere, kaj mi določene banka tudi druge stvari ponuje, tako da dejansko več časa si vzeti, pa dejansko jeti na samo banko, ne samo preleteti na hitrico prek interneta ali pa kaj podobnega. To bom rekel, da je ena taka od tistih tipičnih napak, ki je pa še veliko več. Ta je ena od osnovnih. Druga napaka je, da si vsak svojega, bom rekel, finančnega, družinskega proračuna ponovadi ne ukalkulira določenih stroškov, ki jih bo kot potem imel. Ne. Dostkrat se nekateri zakalkulirani imajo potem take obroke, da jih zelo težko odplačujejo. A ne, rajš reče, ali bom malo več vzel, pa bom zaradi tega ne, kupil boljšo kuhno še zraven za opremo ali pa večji stanovanje, kakorkoli že. Pa ne bom en teden je do tega. Pa tako, tega, recimo, tako, ne? To bom rekel, da je v Sloveniji zelo dosti, tudi podobno tako. Tudi ne, pri avtomobilskih, a ne, leasingih, kreditih in podobno. Tako da tukaj je ta problem čist enak, sam avto ponovadi imaš za krajšo dobe 4 do 5 let, tukaj si pa bom rekel nekje. Imaš zvezane roke za 15-20 let ali pa dejansko še več. Zato bom rekel, da si ne pustijo vsekakor malo manevrskega prostora, pa si dejansko zračunajo res te stroške in tudi vnaprej predviditi, ne vem, če ne vem, družina zdaj ali pa če sta mož pa žena brez otrok, primer, ko bojo otroci, morata vedeti, da bojo stroški šli gor in take ostale stvari.
To je ena zadeva, to je druga zadeva, tretja zadeva, mogoče, tako kot smo že prej omenili, je treba trenutno pri tisti, ki bo najemal kredit, upoštevati tudi, če bo vzel spremljivo obrestno mero, da bo imel obrok vsekakor višji zaradi Euriboru, ker ne bo pač na tako nizki ravni, kot je bila. Okay. Tako da nekje saj od 100 do 200 evrov si mora vsak znotraj tega nekje vzeti nekega razpona, da bo takrat lahko več plačeval. Zelo dobro jim lahko pove, kako to zgleda tisti, ki so vzeli v švicarskih frankih v Liberju. Tako zgodbo smo, že, zgodbo, tako, ja, smo tako. Že pred kratki imeli, ampak ponovadi tudi kakšne take zgodbe se kakšnih ne dotaknejo dovolj, da bi v tej zadevi tako gledali, zato ker gledajo zdaj le tako, kaj bo pa pol. Pa. Tako da tukaj treba biti zelo, zelo, zelo previden. Kot četrto zadevo bi omenil tudi, da je zelo pomembno, da se krediti zaščitijo. Okay. Da prijo do samih zaščite kreditov, če ne bi kredit pač mogli več odplačevati. Tukaj govorim, ali da ne bi bilo... Jaz se pravičujem, ker vas prekinem, Aleš, sva šla že čez najin čas. Jaz predlagam gledalcem, da se oglasijo k vam v finančni hiši in vam in bote z veseljem svetovali. Tako, hvala. Dragi gledalci, drage gledalke, ostanite v naši družbi. Čaka nas rubrika Kam danes? Ki vam bo dala kakšno idejo, katerih dogodkov se udeležiti, na to pa se nam v studiju pridružita dva pogumna športnika. Dogodki, koncerti, razstave, prireditve, delavnice. Kje? Kdaj? Kam? Danes ob 20. uri ste vabljeni v City Teater v Ljubljani. Uživali boste lahko ob koncertu Severe Džurin. Tanja Žagar ima jutri koncert ob dnevu žena. Koncert bo v Kulturnem domu Zagorje ob 19. uri. Jan Plestenjak in Oliver Dragojevič pa jutri vabite na koncert, ki bo v Rdeči dvorani v Velenju. Koncert bo ob 20. uri. Slovenska smučarska skakalca Rok Urbanc in Jaka Rus sta v Planici poskrbela za nov mejnik skakalnega športa. Skočila sta v tandemu z enim parom smuči in postavila svetovni rekord. No, danes pa sta skočila in pristala na TV3-ju. Dobrodošla, fanta. Živja. Ja. Sta pristala, ne? Zaenkrat sediva, tako da sva pristala in sedeče pristala. Govorim za skok v tandemu v Planici. To pa dejstvo, to pa tudi lahko spremljate, da sva pristala tudi živa, sva vsi ne sprašuje, če sta preživela. Nobenih poškodb nič, ne? Zaenkrat, k sreč, ne. Predlagam, da se kar ogledajo vsi videoposnetek in pač, da vidijo, kako to dejansko izgledalo, ne? Ja, seveda, sam videoposnetek je na YouTube, vsi si ga lahko ogledajo, tako da predlagava, da si ga pogledajo, tudi naj s tem v bistvu podprejo, se zahvalijo za to, če jim je všeč, tako da, ja, to je zdaj na spletu in kroži po svetu. Kako sta sploh prišla na to idejo? Da bosta, poznamo skoke, ne vem, s padalom v tandemu, ampak smučarski skoki, yeah. Sliši se nemogoče, ne? Ideja tudi ni bila najna, tako da okay. Ideja jo je dal Marko Filej in jo je predstavil Vasi Bajcu. Potem pa sem midva preko Vase izvedla in pač midva sem sprejela ta izziv in da sva sploh probala, če je to sploh možno izvesti. Ok. In odkje v bistvu je sploh ta ideja, bom rekel, ne prišla? Se je to že dolgo porajala ali je to v bistvu bila kar nenadna ideja? To je bilo vse skupaj zelo na hitro. Okay. Midva sva, ko sva izvedla z idejo, čez dva dni sva bila že na smučkah in testirala okolje, malo sva plužila, pač treba je bilo to prvo svojiti osnove, da so bila čim bolj usklajena, šele potem so šla na skakalnico. Niste šla takoj na skakalnico in skočila, sta imela najprej treninge, vožnja po izteku oziroma kako je dejansko potekalo to? Ja, v bistvu začela sva tako, ko se so začeli na splošno v zgodovini nazaj smučarske skoke iz nič. Najprej okay. Vožnja, najprej metrski skok so si mečke naredila, v bistvu čist postopom. V bistvu sem mogla tehniko smučarskih skokov prilagoditi dvema. Okay. Da so v bistvu usklajena, s tem pa tako silo spostava, ki gre v zrak, da so to stabilno, da ne nese naprej, nazaj, levo, desno. In v bistvu s to čist postopoma, res pa, da so to zelo hitro začela delati. Zelo hitro so ta nivo priskočila, ne vem, včas v zgodini pa šlo 5 metrov, pa so bili vsi veseli, kam bo šlo dlje, pa reče 10, 20. V bistvu mi, da se ta do 35 metrov dosti hitro prišla, ampak to se načeloma se že tudi zelo poznava, sodeluje v skoži kot predskakalca v filmu Edi the Eagle,
smo tudi snemala, ko smo en za drugim smo skakala. Nisva pa še tega doživela, tako da smo v tandemu pa res to prvič in tudi ideja bila taka, da smo rekla, to je nemogoče, ampak so ne tako pripričali, da mogoče pa res da in so tudi sama pa nekako živorela, se to se pa da. Kaj nemogoče je, če si rečemo, da je nemogoče, če pa poskušamo, pa lahko tist nemogoče premaknemo. To je mogoče. Ti, Rok, si bil spredaj, ne? Na smučkah. Povejte mi, ko sta se pripeljala na odskočno mizo, si dal kakšen znak, kdaj boš odskočil, ali sta imela kakšne znake, že predogovorjeno, ali kako je potekalo to? To je bilo čist spontano. V bistvu, jaz, ko sem bil spredaj, sem jaka sem čutil odzadek, ki me je držal. To je bila najena povezava. Okay. In jaz, ker sem se oziral, sem se bil sam sabo oziral na svoje občutke, pa kaj moram narediti. Jako solo pa prej zmenjena, tako da kar jaz naredim, on spremlja. Ne? Okay. In on je v bistvu z roka me načitil, kaj jaz počnem. In v bistvu to je mogel tudi on. To se pravi, da ko sem jaz začel na odskok, je tudi on mogel hitro začutati in z mano je. Tako da si mu ti potem sledil? Je mu jako težjo nalogo, kot pa jaz. Jaz sem ga samo spremljal, ne? Mislim, da so le usklejena, ker jaz pred sabo tudi videl, nisem mize, nič, samo roko hrbet. Ne? Tako? Tako da sem ga samo spremljal, da kadar je on začel odskok, sem tudi jaz in pristajati in v zraku. V zraku sem mu malo pomagal, ker ga je malo na nos nosil, da sem ga mogel malo nazaj dejeti. Da pa to po domače povedal, da moraš imeti jajca, ne? Ja, to vsi pravijo. Pač moraš imeti jajca, da že tako idejo vendaš, da jo realiziraš, pa to, da pa v bistvu izvedeš. Ne? Če bi recimo Jaka bolj odskočil kot ti, vajo bi neslo na glavo najbolj. To se je tudi naredil na samem začetku, preden se osvajala to tehniko, se je tudi naredil, da Jaka recimo odskočil, tako kot normalno odskoči. Glede na to, da je višji, kaj jaz, je tudi večja sila odskoka in me v bistvu premagal in bila tendenca v smeri naprej in sva po domač povedan zaplužila v izteku v sneg. Tako da so pa videla, da on mora v bistvu, jaz moram tisto odskok narediti, on pa v bistvu sam spremljati mene. Je bilo pa brez poškodb, ne? Nismo v bolnišnici Jesenice ali pa na kliničnem centru, tako da ja. Hvala za enkrat, fantja. Dragi gledalci, ne hodite nikamor in ostanite v naši družbi še naprej. Pogovor z našima gostoma nadaljujemo po kratkih nasvetih za šoping. Dobrodošli nazaj. Z mano v studiju sta še vedno slovenska smučarska skakalca Rok Urbanc in Jaka Rus. Fanta, povejte mi, ko sta bila na zaletni rampi. V bistvu, kako sta sploh splezala na zaletno rampo? To mi najprej pojasnite. Kako je to zgledalo? Najprej sem še jaz na Jaka, rampo. Jaka, lahko ti, ja. Ja, sem se že tvoril na rampo. Okay. Potem sem imel pa zraven še na rampo. Da je Rok prišel gore. Pravi, niže, ne? Ja, niže. Okay. In se je potem nadno upel v okolje. Potem se je pa prijel za moje nogo vzadi. Rampa šla gor, da so šli potem lahko skupaj spustila. In potem si se ti pripravil v počep? Ali si se med, že ko sta se spustila, šele potem spravil recimo v počep? Ne, tako je bilo. Jaz sem se mogel zelo njega držati. Ne? Ker tendenca je tam te dol vleče. Okay. In na njemu je bilo vse sila, jaz sem spel, ko sva rekla 3-4, zdaj sem se v bistvu, ko se je on spustil, sem se jaz od njega odrinil, pa šel v svojo pozicijo. Dobro. V bistvu, on je večinoma dela gor na rampu, on upravo. Že on upravo. Z močjo pa to, tako da bi on že zelo zmatran, tako da sem mogel jaz pa tist poj del odskokov. Pa, tako da sva nekako poj zbalansirala, dokaj več naredi. Sama vožnja po naletu, se je kaj bistveno razlikovala od tega, recimo, ko si sam na skakalnici? Ali je v bistvu isto? Ja, jaz zelo z mojega vidika pa še Jaka povedal, ker jaz ne vem, koliko je enemu za njemu, pa ne ga gledati. Jaz vem, da sem bil približen tako, kot ponavad. Sam sebe, v bistvu svoje vidim. Edin, kar je bilo malo čuden, me je nek en tip odzadi držal za boke. To je bilo veliko čuden. Bolj, če bi bilo kakšno punca, recimo, ne? Ja, ampak prvni hitrosti vse en, ti dotik čutiš, je punce, moški, čez vse, ne. To je jaka, pa ne vem, kakšne občutke. Kako si pa ti Jaka to? Jaz sem pa imel druge občutke, že s tem, ker nisem mogel
v bistvu sploh normalno počepant, ker okol je bil preveč skupi. Aha. In sem mogel tudi, je bila drugačna pozicija že po naletu, tako da... Tudi nisi najbrž videl na odskočno desko? Ne, jaz sem samo v rokah gledal, to je bilo vse. Skoč se moje lepe ramena gledal. Skočila sta 35 metrov. To je zdaj v bistvu svetovni rekord, ne? Načeloma ja, zdaj to začela sva 4 skoke, sva tam v bistvu, ko smo vse skupaj snemali, sva skozi stopnevala, začela sva z 21 metri na 40-metrski skakalnici. Okay. Tako da prišla sva do 35 metrov. Zdaj, kaj bo naprej, to je zabeležen dejansko prvi tandemski skok, kukorkol. Boste šla v Guinnessovo knjigo rekordov? Ne, zato bi mogel več časa se vzeti, pa tiste Guinnessove knjige moraš enkrat papirologije, pa dokazov, pa tega mi nismo rekli, mi smo še gre v spontanost, da to prvi naredimo in zdaj pa na drugim, kdo bo postavil v Guinnessov svetovni rekord, ta bo šel na 200 metrov ali tako. Pač mi smo zdaj to odprli novo disciplino, ki bo mogoče šla to v neke daljne, recimo vrhunske športe ali bo šla to sam za šov. Kje pa mislite, da je meja? V skoku, tandemskem skoku, Jaka? Ja. Se bo dalo skočiti recimo 100 metrov? No, je ne bo. Ja, jaz mislim, da ja. Je izvedljivo to 100 metrov... z fizičnega, z recimo vidika fizike? Ja, 100 metrov mislim, da bi šlo, ker tudi nisem imela tako nobenih večjih težav, so hitro napredovala, tako da če bi se s tem ukvarjala, veliko časa pa temu posvetila, mislim, da bi se dala 100 metrov. Meje ni, ne? To je res? Meje lahko v bistvu eno skoč 500 metrov, sem, a bo preživ, a se bo polomil. Meje si postavljamo sami, ne? Zdaj, meja nek varnostni, pa tudi tako, v skokih jo zdaj trenutno, v solo skokih jo nekak zavirajo, ne? To je res? FISA zavira v bistvu vse skup, ki lahko pride do nevarnosti, ki se poveča in hitrosti in sile in vse. Tako da tudi, če bo dejansko tlele začel nekaj v ekstreme jeti, bojo res leka prej nekaj umil, tako da... Da zavarujejo skakalce, ne? Kuk je pa ta, jaz mislim, da v 100 metrov se da nek tist varno z opremo, z mejho nadgradno v bistvu vsega. Kaj več bo pa že treba tudi dalj časa trenirati, tehniko tako za odvoje, tako da tudi hitrost se tam zelo poveča, upor zračni in to se treba nekaj na eno celoto, da je to varno pa izpelati. Čisto na kratko še za konec, bosta sodelovala v Planici letoš v vikendu, v Planici, v prazniku, ja. Slovenskem prazniku. Seveda tako, kot se spodobne. Bosta predskakalca ali bosta tekmovala? V sredo sigurno skočila preizkus letalance. Kdo bo šel prvi? To še ne vemo, to se moramo še odločiti. Dejstvo pa je, da ne greva v tandemu, to pa sigurno. V tandemu ne bosta šla? Tu ne. Pa ne. Ne bi probala. Nisva še toliko zverzirana, raba še malo treninga, mogoče drug let. Bi bil pa definitivno rekord, ne? Ja. To pa sigurno. Zdaj, a bi ga praznovala v bolanci, a kje darget bi probali. Fanta, kar počahta še s tem v prihodnosti. Hvala za obisko studio in vajna pojasnila. Jaz upam, da boste tu naslednjič, ko bo rekord, ne vem, 150-200 metrov. V tandemu. Velja. Tudi tokrat so za nas strokovnjaki iz fitnesa in wellnessa, Aspara iz Šentjurja pri Celju pripravili nove telovadne vaje. Poglejmo. Lepo pozdravljeni, zopet smo skupaj in zato vam bomo danes za Madejom prikazala nekaj vaj. Vzamete v težko, poljubne teže, jo pravilno prevzdignete, hrbet je zravnan, si jo naložite pod vrat in izvajali bomo izpadni korak. Pomembno je, da je hrbtenica zravnana, dvig poteka spod gležnov, to pomeni iz pete, prsti ne uhajajo predaleč. Koleno ne uhaja predaleč iz prste, nogo pa iztegnemo daleč nazaj. Vmes ne pozabimo na dihanje, ves čas dihamo, ko se dvignemo, izdihnemo, ko pa spustimo, naredimo vdih. Utežko pravilno odložimo na tla in preidemo na drugo vajo. Bočna rotacija trupa, pomembno je, roke so iztegnjene, medenica oziroma boki so visoko v zraku, trebuh pa je ves čas napet. Trup enakomirno obračamo, vaja se lahko izvaja tudi malenkost bolj sunkovito in eksplozivno. Izvajamo pa približno med 20 in 30 sekund. Ves čas pa dihamo.
Vidimo se zopet jutri, zato nas spremljajte. Hvala lepa. Tako, prišli smo do konca današnje oddaje. Imejte lep preostanek dneva, mi pa se ponovno vidimo prihodnji teden. Nasvidenje. Ker tu je moj dan.